Drage gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v današnji oddaji ŠKL, ki jo bomo posvetili Telemark smučanju. Telemark zagotovo ni nov način smučanja, le malce smo pozabili nanj. Več o njem pa nam bo povedal današnji gost, takoj po napovedniku. Najprej se počutiš torasto, pol že skor padeš, pol probaš neki izpadni korak, pa ti obrača v hrib, pa ne veš zakaj, pa probaš ne vem kaj, smučki plešejo, glavno super, no, za začetek. To so tvoje halucinacije? Ja, ja. Aha. To se pravi, da sem v moji glavi, ja? A nekam praznujem. V studiju se mi je že pridružil Robert Aleš, demonstrator Telemark smučanja. Živjo. Živjo. Telemark, kje se je začel, kdaj se je začel, lahko malce v zgodovini? Ja, Telemark izvira iz Norveške, imenuje se po norveški pokrajini Telemark, ki je bila leta 1850 nekak eno od svetovnih središč smučanja. Kot oče Telemarka je Sondre Norheim. Njemu se prepisujejo vse značilnosti Telemark smučanja, saj je zavoje izpeljeval v tem značilnem razkoraku in pokleku in tudi pri skokih je bil doskok v tem značilnem razkoraku, se pravi Telemarku. In to je tudi ta Telemark, ki ga poznamo danes. Lahko še malce več o samem načinu smučanja pri Telemarku, kako poteka? Ja, za Telemark smučanje je značilna oprema, se pravi vezi in čevli, ki omogočajo dvig pete. Zato se tudi to smučanje imenuje smučanje s prosto peto. Značilen je razkorak in poklek in menjava te zavojev je v bistvu Telemark smučanje. In potem se tudi razlikuje od alpskega smučanja. Ja, bistvena razlika je v vezeh in v smučarskih čevljih in posledica tega je dvignena peta, prosta peta. To se pravi isto kot na tekaških smučeh, samo da je tlele noga bolj stabilna in tudi čevlji so bolj udobni ali pa nam omogočajo vse zvrsti kot pri alpskem smučanju, od osnovnega hitrega vijuganja, smučanje po grbinah, zareznega vijuganja. Disciplin se bova kasneje še malce dotaknila, zdaj me pa zanima, kako si se pravzaprav ti srečal s Telemark smučanjem. Ja, to je že kar nekaj let nazaj. Na Krvavcu sem videl fante in punce, ki so nekaj čudno vijugali. Nisem vedel, je to tekaška oprema, ampak so lepo zavijali in je bilo to všeč. In sem se pozanimal, kaj to je in sem zvedel, je to Telemark. In sem nabavil opremo in sem začel voziti. In pri Telemarku je tako, če te v prvih trenutkih zagrab, potem boš vozil še dolg časa, če ti pa ni všeč, pa rečeš, to ni zame in najdeš nekaj drugega. Tako je. Da si bojo pa tudi gledalci malce bolj še predstavili, smo se odpravili tudi na delavnico Telemark smučanja. Smučarski klub Kranje na Krvavcu pripravil brezplačno Telemark delavnico, ker so izposojali opremo za Telemark vsakomor, ki si jo je želel preizkusiti. Na voljo so tudi učitelji, ki grejo s tistim, ki želijo probati in jim razložijo tehniko in jih pravljajo, tako da nekak tisti, ki želijo, usvojijo prve zavoje. Presenetilo me je to, da sem mislil, da je podobno kot navadno smučenje in če znaš tam smučiti, da je to pač čist malo drugače in da gre, ne? Samo ni čisto tako. Najprej se počutiš torasto, pol že skor padeš, pol probaš neki izpadni korak, pa ti obrača v hrib, pa ne veš zakaj, pa probaš ne vem kaj, smučki plešejo, glavno super, no, za začetek. Pričakovanja so bila sprobati nekaj novega, no. Bilo je presnetljivo bolje, kot sem pričakoval, da bo. Drugač kot alpsko, nekaj novega, da poveča svoje znanje v smučanju. Čevlji s prepogibom in vezi s prosto peto pa zahtevajo nekaj prilagajanja, predvsem za začetnike.
Najprej se moramo mečken navaditi te opreme. Potem pa lahko že gremo na lažjo strmino in tam probamo najprej po alpsko se da pelati. Potem pa začnemo z razkorakom in telemark položaju. In tako da treba je postopoma. V glavnem, zato je fino, da učitelj pokaže in razloži, kako se to vozi. Drugače kot alpsko, ne? Je, noge so proste, moraš ravnotežje imeti bolje, pa zanimivo je, ki se poklekneš. Najtežje je dati nogo nazaj, ne? In ta razkorak in obremeniti obe smučke. Tako da večina jih pele kar paralelno in večkrat dvigne petko in misli, da je že bilo ta pravi razkorak. Tako da zato je treba res postopoma, ampak kdor ima voljo, pride lahko hiter do prvih zavojev, tako da ni pretežko. Kakšni pa so občutki po prvem krogu? Po prvem krogu so malo boljši, na začetku je bilo slab, zdaj sem tukaj na redu par zavojev, tako da grem še en krog. Vedno več telemark smučarjev srečamo tudi v snežnih parkih, kjer imajo s telemark opremo še več možnosti in svobode. Če vas telemark zanima, pa lahko na njihovi spletni strani najdete informacije o naslednjih delavnicah, najbolj zanimivo pa bo februarja. V tej zimi je gotovo glavni dogodek tekme za svetovni pokal na Krvavcu, ki bodo na tej strmini 7. in 8. februarja, tako da bo kar veselo, upam, da bo čim več gledalcev, da vidijo, kako to telemark vozijo res pravi mojstri. Preprosto naravno. Z nami je vrednost prostega časa večja. Karkoli radi počnete, smo poleg. Z dobro ponudbo in zanesljivimi storitvami za vaš dom in prosti čas. T2. Tako kot mora biti. Otroška radoživost, sproščenost, brezskrbnost in animatorji z otročjimi idejami. Ujemite val zabave. Vodno mesto Atlantis. Naravna selekcija sokov iz najboljših sadežev in naravne mineralne vode Dana. Od narave Dani. Dana. Novo na tržišču. Paštete, moj pa te. Dobra frizura se ne zgodi po naključju. Zgodi se pri dobrem frizerju. Saša Design, frizerski salon in svetovanje. Korak do popolne lepote. www.sašadesign.si Kako priljubljen pa je? Telemark način smučanja danes. Imamo tudi v Sloveniji kakšna tekmovanja? Ja, tekmovanja v telemark smučanju trajajo že kar nekaj časa. Leta 1996 so tekmovanja prišla pod okrilje FIS, to se pravi Mednarodne smučarske zveze. In že naslednje leto imamo mi tam prvega smučarja, to je Urban Simčič, prvega tekmovalca na svetovnem pokalu. To je bilo v Švici.
Od takrat naprej pa obstaja tudi slovenska reprezentanca v telemark smučanju in od takrat do danes tekmuje v smetovnem pokalu. Tako da... Imamo tudi v Sloveniji kakšno tekmovanje? Ja, tudi že od leta 2002 organiziramo tekme za svetovni pokal. Tako da so se te tekme zvrstile najprej v Mariboru, potem v Kranjski Gori, na Kobli, Bohinju, Golteh in nazadnje lansko leto na Krvavcu in tudi letos bo 7. in 8. februarja bo ta dve tekme za svetovni pokal. Omenila sva že, da imamo tudi slovensko reprezentanco, pa smo tudi kaj uspešni, dosegamo dobre rezultate. Ja, smo uspešni. Če ne bili uspešni, ne bili Slovenci. Tako da v športu smo sigurno na vseh področjih dobri. Tako tudi v telemarku. Najboljši telemark smučar do zdaj je bil David Primožič, ki je osvojil enkrat drugo mesto v skupni razvrstiti svetovnega pokala. Bil je tudi drugi skupno na svetovnem prvenstvu in celo zmagal tam tudi v eni disciplini. Potem imamo pri puncah, smo imeli svetovno mladinsko prvakinjo Doro Štuhec. Sedaj v zadnjem času imamo pa tudi dvakratnega mladinskega svetovnega prvaka Jureta Aleša, moj sin, tako da se moram malo pohvaliti. Tudi še en sin Sašo tekmuje. Trenutno pa tudi kar dober, pred tednom dni je v Franciji dvakrat Jure Aleš zasedil drugo mesto, tako da to je kar najboljši rezultat njegov. In, imamo kar odmevne rezultate. Da bo šlo tako naprej, ja. Upam, da bo šlo. Se bova k telemark smučanju še vrnila. Poglejmo si sedaj, kako je potekal Tibolj turnir. Na osnovni šoli Hruševec Šentjur je v sredo potekal tretji Tibolj turnir. Bilo je 8 ekip po 4 vsaki kategoriji. Osnovne šole so bile pa Celje, Rogaška Slatina, Štore pa Šentjur. Kar se tiče športa, vsa strokovna javnost in tudi sama stroka govori o izredno velikem pomenu gibanja športa za razvoj možgan. In mislim, da je treba čim prej začeti in da je treba čim več tega tudi v šoli ponuditi. Ne samo preko nekih projektov, ampak tudi v rednem projektu, v rednem programu, seveda pa podpira tudi take akcije, ki spodbujajo šport in pa dejavnost pravzaprav vseh. Ne samo tistih, ki bodo nekoč delovali v nekih klubih. Tibolj igramo pa že od lani, se pravi od novembra, tako da ni, 2 meseca igramo. Glede na to, da smo na hitrce se odločili, da prijemo na turnir, smo imeli samo en trening, so pa moji igralci oziroma naši igralci izjemno navdušeni, da so tukaj, uživajo in to je najbolj pomembno. Zaradi njih se to tudi gremo. A mi malo poveš, kako je me šlo danes? V redu, zmagali smo vse, sem pa Hruševec je na prvem pa drugem mestu, tako da to mi je najboljši. Ja, v redu, no, zahvalimo se ekipi celi, ne, drugače pa ja, še smo zmagali, no, hvala, lepa, no. Prvo smo zgubili in drugo, potem smo pa zmagali Štore. Vse ekipe so na igrišču pokazale borbeno igro in z glasnim navijanjem spodbujale svoje sošolce na igrišču. Prav vid se tam, kjer učitelji delajo z otroci med poukom, da lahko enemu mesecu v bistvu otroci to posvojijo igro, da zmagujejo, no, kjer so dosegali to visoka mesta. Otroci zelo hitro razumejo pravila in postanejo samostojni pri tej igri in uživajo predvsem. Tudi ta šport me zelo veseli in ga imam rad. Ne vem, jaz sem se pa družil enkrat, pa sem videl, da mi je to všeč, pa sem pa igral. Videla sem, da pač je zabav in da lahko kaj dosežem s tem. Ker pomagaš svojim soigralcem in
Ko dobiš točko, so vsi veseli. Zato, ker se v tej igri sproščim in uživam. Naslednji turnir bo že 1. februarja v Polzeli, sledi pa na Dolenjskem v sredini februarja. Medtem pa še vedno potekajo tudi predstavitve igre Tibor, tako da nas lahko še vedno vse zainteresirane šole kontaktirate. Kako pa poteka tekmovanje v Telemarku? Kakšne discipline vse imamo? Gre vse skupaj na čas ali je še kakšen drug dejavnik? Ja, pod okriljem FIS se tekmuje v štirih disciplinah, to je Telemark Sprint, Telemark Classic Sprint, paralelni Telemark Sprint in moštveni paralelni Sprint. Malce lahko opišete, recimo Telemark Sprint, kako poteka? Ja. Nasploh se Telemark tekmovanje sestoji iz veleslaloma, skoka in tekaškega dela. Zdaj, če opiševa Telemark Sprint, najprej smučari odpeljejo veleslalom med vratci, tam morajo gledati, da so vsi zavoji v Telemark tehniki, ker drugače pri vsakih vratih lahko dobijo kazensko sekundo. Potem sledi skok. Skoki so dolgi od 15 do 30 metrov. Tam je označena linija in tekmovalec mora preskočiti to linijo. Če jo ne preskoči, dobi kazenske 3 sekunde in če še ne skoči v Telemark stilu, to se pravi Telemark položaju, dobi še sekundo, tako da lahko na skoku dobi plus 4 kazenske sekunde. Linija je različna za moške in za ženske tekmovalce. Na to sledi veleslalomski del. Tam, ko se pa proga zravna, je pa ponavadi rondo, to se pravi zavoj za 360 stopinj, to je snežni žleb. Tam se smučari nekako zgubijo brzino, ki so jo dobili na strmini in potem sledi iz rondoja, sledi ven še tekaški del, tam pa morajo odlaufati v tekaški tehniki, to se pravi drsalni tehniki, ena na ena ponavadi. Zato tudi smučari uporabljajo tekaške palce, ker tam na teku so največje razlike, so že utrujeni in je vsekakor fino, da... To tekmovanje se vsekakor sliši zelo zanimivo. Se bova k Telemarku vrnila, poglejmo se sedaj, kako je potekal badminton v Medvodah. V športni dvorani v Medvodah je 23. januarja potekalo državno srednješolsko prvenstvo v badmintonu. Igrajo licencirani in nelicencirani tekmovalci. Licencirani so tisti, ki so registrirani za klube in tekmujejo na uradnih tekmovanjih Badmintonske zveze Slovenije. Nelicencirani pa so tisti, ki igrajo badminton v šoli za zabavo. Sistem tekmovanja je prvo po skupinah, kjer so skupine med 3 do 5 tekmovalcev, pomerijo se vsak z vsakim in potem najboljša dva napredujeta v enojni KO sistem, se pravi sistem na izpadanje. Kakšne so lastnosti dobrega badminton igralca? Kakšen moraš biti, da si uspešen v tem športu? Moraš biti vzdržljiv, moraš imeti veliko moči, seveda tudi volje. Plus tega je pomembna psihična pripravljenost, seveda poleg fizične, agilnost in imam tudi veliko lastnosti, tudi fitness. V bistvu na vse moraš biti pripravljen, se boriti. Moram biti dost agilen, pa hiter, pa reflekse moram imeti tudi dobre, da lahko odreagiraš dost hiter za naprimeren trenutek. Pa ne vem, moraš biti tudi dosti skoleran, da nisi živčen, če recimo zgubljaš, pa biti 100% skoncentriran na igro. Tekmovanje je sicer šolsko, kljub temu pa veliko pomeni tudi licenciranim igralcem. Vseeno je to državno prvenstvo, zato mi to pač tudi veliko pomeni. Seveda se na vseh turnirjih močno potrudim, ne glede na to, da je šolsko, se je treba pač potruditi na vsakem turnirju. Sigurno je to eno tako tekmovanje, kjer se srečajo tako tisti, ki igrajo badminton ljubiteljsko, kot tisti, ki se tekmovalno ukvarjajo. To pomeni, v šoli se lahko tisti tekmovalec predstavi še ostalim športnikom. Ponovadi je tako, da tisti ostali nelicencirani so tekmovalci v kakšnem drugem športu in se tako spoznavajo različni športi. Se štejejo tudi za faks pol točke, recimo, da imaš več ugoznosti, da lažje prideš na kakšen faks, pa če ne drugega, tudi za zabavo pa druženje. S
vsem udeležencem tekmovanja čestitamo in jim želimo še veliko uspehov v tem dinamičnem športu. Zanima, kakšna je vaša športna zmogljivost? Opravite športno-medicinski pregled in na podlagi opravljenih meritev vam bomo svetovali o primerni vadbi in prehrani. Vse to in še več na Fakulteti za šport. Preprosto, naravno. Rokavice Jakopina delujejo brezhibno na napravah za slon in na dotik. So izjemno trpežne, mehke in prijetne na otip. Paketna in paletna dostava po celotni Sloveniji v 24 urah. Možnost najema skladiščnih prostorov. Več informacij na telefonski številki in spletni strani. Vohaš to, a vohaš? Spremembe! V svežem planinskem pištu. Opriče to. Zime bo še prezgodaj konec. Stari vrh, smučišče v objemu narave in nedober lučaj od mestnega vrveža. Še čisto za konec, kakšni so pa sedaj cilji in želje za Telemark v Sloveniji? Ja, gotov posod po svetu je velika želja, da bi Telemark smučanje prišlo pod olimpijsko, kot olimpijska panoga in leta 2014 je FIS že predlagala olimpijskemu komiteju, da Telemark smučanje vrsti med svoje panoge. Zaenkrat to še na teh olimpijskih igrah ne bo, mogoče čez 4 leta pa upajmo, da bo to in s tem se tudi pojavilo večje število telemarkerjev in ta zvrst smučanja, ki da neke svoje užitke in bi jih kar zaželil vsem, da jih sprobajo. In upamo, da bomo tudi mi imeli kakšnega člana, ki bo tekmoval v Telemarku. To pa sploh, da pridemo s kakšno medaljo nazaj. Najlepša hvala za obisk v studiju, za vse te zanimive odgovore in še veliko uspešnih tekmovanj in treningov v Telemarku. Hvala tudi vam. V prostem času pa smo se tokrat odpravili na predstavo z naslovom Čekalnica. Minuli vikend smo si v City teatru v BTC-ju lahko gledali premiero smrtno resne komedije Čakalnica. Ko nam je najin prijatelj Bačo predlagal, da bi naredil predstavo o tem, kako umreva, sem se vprašal, kaj sva midva z Rifletom naredila temu našemu kolegu Bačatu, da si ne tako želi mrtva. In s tem se ukvarjam še danes in nisem prišel do odgovora. Ti si moja halucinacija. Jaz sem tvoja halucinacija. Ja, ja. Aha. To se pravi, da sem v moji glavi, ja. Nekam praznuje. Nekaj zadev je njunih, ki so nastajali skozi vaje, ampak načeloma ste se kar držala. Ja. Predvsem je tako, da prva verzija je nastala hitro, ta končna, ki jo pa zdaj vidimo, je pa nastala v bistvu skozi ogromno enih dodelav in v bistvu vsaka beseda je zelo premišljena, ker vem, da in Lado in Rifla rada tako delata. No. Da niso stvari prepoščene na ključu, čeprav mogoče izgledajo. Mi dva sva se zelo dobro ujela, to lahko resno rečem, ker vse ostalo, kar govorim, se približno lažem, ampak ujela sva se pa res, ker jaz sem bil malo skeptičen, ker sem vedel, da je Lado blazno dober voditelj, televizijski človek, zdaj se je pa skazal, da je postal tudi en super igralec. In igralstvo je pa komunikacija z drugimi, ne samo
s kamero. In tle mislim, da je ena super zadeva. Lado Bizovičar in Janez Hočevar se znajdeta v čakalnici za odhod v onostranstvo. Med čakanjem pa se razkrije marsikatera njuna skrivnost. Ne, da, prosim. Ja, da se počila. Ko te jebe? Pa bo še enkrat ponovite? Z veseljem. Ko te mede? Ko te mede? Mede? Potička ti mater, na kaj se to dogaja? Prizma, niti potička ne moram reči. Kote mede. In priimek, prosim. Kunc te gleda. Kunc. Lado? Kako so potekale priprave? Potekale so v bistvu v zafrkanciji, dolg časa, v gostilnah, na vajah, v komunikacijah, v rojevanju in izcimel se je pa to, kar ste danes gledali. Bil sem na nekaterih vajah, ja, in absolutno sem gledal tudi kar nekaj predstav in potem še tiste stvari, za katere se nam je zdelo, da niso funkcionirale, smo jih dodelali. No. Se mi zdi, da je to nek način dela, ki bi ga upeljal tudi pri svojih drugih projektih, ker zadeva mora biti organska in mora živeti skozi cel proces. No. Če vas zanima, kaj vse se dogaja v čakalnici, Lado Bizovičarju in Janezu Hočevarju, za katera sploh? Ne vemo, kje sta. A sta v nebesih? A sta v peklu? Poglejte predstavo. Skupaj s partnerjem Erstekart podarjamo košarkarski koš in ta nagradna igra se približuje koncu, zato je sedaj res zadnji čas, da se prijavite. Obrazec za prijavo pa najdete na naši spletni strani in na Facebooku. To pa še ni konec nagradnih iger, Ski center Stari Vrh podarja dve smučarski karti gledalcu oziroma gledalki, ki bo pravilno odgovoril oziroma odgovorila na nagradno vprašanje, ki se glasi. Koliko je najnižja nadmorska višina na smučišču Stari Vrh? Vaše odgovore nam pošljite na naš e-mail naslov skl@skl.si, nagrajene se bo znan na naši spletni strani in na Facebooku. Se vidimo. Čau! Lahko za začetek malo gledalcem pojmo, o čem govori predstava? Lahko. A jaz moram? A sem mislil bi ti? Aj prav jaz, da moram. Ja, rajš pa zgledajo k mene. Ne vem, če rajš mene gledajo k tebe. Si so tvoji gledalci, to si tvoja vdaja. Ok, poslušaj. Ja, jaz sem znana. A nisi znana? Ej, sem, bova te ne bi bila znana. To je moja kolegica, kot ti mi. Alja. Alja je mogoče zdaj znana. Evo, to je Alja in... Zdaj bo Lado povedal, o čem govori predstava. Predstava govori... Kakšno je pa bilo sodelovanje z Janezom? Kjerim jazdom? Janezom. A ja, z Rifletom! Tako no.